Poletja ne bo, poletja ni bilo, kaj je bilo to? V prvem popočitnem Jumbus Info vam bomo razkrili, kaj vse so počeli mladi med počitnicami. S kamero smo obiskali ustvarjalne delavnice v Medvoški knjižnici, mlade na počitniškem varstvu v organizaciji dveh javnih zavodov in ogromno število navihanih mladih na oratorijih. Prav tako pa smo svoje džumbusoko vrgli tudi na aktivno preživljanje počitnic pridnih balerin plesne šole Stevens. Ta teden smo skrbeli za približno 40 do 45 otrok, včasih je kakšen seveda manjkal, tako da je bilo kar polno pa pestro. Naša ekipa se je to poletje ponovno odpravila na oratorijevo soro Smlednik, Presko in Reteče. Geslo, ki je spremljalo letošnje oratorije po vsej Sloveniji, so kar besede apostola Petra, na tvojo besedo, ki izražajo njegovo vero v Jezusa, hkrati pa označujejo Petrovo poslanstvo ribiča ljudi. V bistvu imamo, ne vem, na oratoriju mislim, da je polno vrednot. Od prijateljstva do spoštovanja, do vere, vera je ta glavna, ne? Torej, in prek tega, se pravi, kateheze, če recimo so srce oratorija in ni preko katehez, kjer podajamo preko zgodbe, podajamo, ne vem, se pravi, preko svetopisanske zgodbe, podajamo vse vrednote, ki so pomembne tako kot za duhovno rast, kot za njim osebno rast in pač prek tega otroci potem rastejo. Zelo zanimive igre, v ponedeljek smo imeli vodne igre, poklicali smo tudi gasilce, tako da so prišli tudi z gasilskim avtom, špricali so. V torek smo imeli tudi štafeto, smo jim prištemali. Včeraj je bil itak izlet, tako da je bila že tako, že cel izlet je bila rekreacija, nismo robili popodanskih iger, ne. Za danes smo tudi pripravljamo pač eno igrico, ki smo se tudi šli že animatorji, da pač vemo, kako poteka. Za jutr imamo pa tudi bolj priprave na zaključek, tako da... Ja, glavni poudarek oratorija je ta, da so otroci tukaj od 9 do 4, da so pač od zuni, da se z njimi igramo, da niso doma, da imajo družbo. Potem ima pa oratorij 4 stebre, šola, dvorišče, župnišče in dom. In te 4 stebre mi probamo tukaj v to naše dogajanje, v tem tednu vključiti. S tem, da jim tudi povemo, da Bog je, da Bog obstaja, da jih ima rad. To je župnišče, dom, da jih sprejemamo, igrišče, da se igramo in pa še župnišče, da smo pač tukaj pred župnijo. Oziroma, kaj ti želiš naučiti otroke? Je to, da vera ni samo to, da molijo 24 ur na dan, ampak gre tudi čez igro, petje, druženje, da imajo zmerne koga na voljo. No. Mogoče, kjer je delavnica, pa imaš ti čez? Delavnica presenečenja. No, po kakšnem ključu ste se podločili za tako delavnico oziroma kaj v tej delavnici sploh delate? Nekaj tazga, da otroci so zmer presenečeni in nikoli ne vejo, kaj jih čaka naslednji dan. Tako da gremo malo na soro, malo ustvarjamo, malo kuhamo, vsega pomalo. Kaj pa v bistvu to zate pomenil ta celotna izkušnja? Ja, velika izkušnja za življenje, ne vem, naučiš se delati z otroki, naučiš se timskega dela z ostalimi animatorji, pa res taka fajn družba, no, ki ni samo za oratorij, v času oratorija, ampak se tudi tako dobimo čez leto. Na naših tradicionalnih oratorijih smo obiskali več kot 350 navihanih otrok, za katere je to poletje skrbelo več kot 142 mladih, ustvarjalnih in odgovornih animatorjev. Kaj tebi pomeni animatorstvo, glede na to, da si že 8 let tukaj animatorka v soru? Ja, animatorstvo mi pomeni neko druženje, da nekaj lahko daš otrokom svoje znanje in tudi od njih se veliko naučimo, pa tudi med sabo animatorji se bolj povežemo, ker se en tedi to družimo in se imamo zelo lepo. Torej, kaj pa ti želiš od bistva otroke naučiti s tem, mislim, kaj jim želiš dati? Ja, ponavadi vsak dan se pogovarjamo tudi o Jezusu, oziroma leto smo imeli svetega Petra in smo njega spoznavali. Tako da naučimo jih tudi nekih takih verskih stvari, potem pa tudi take splošne stvari za življenje, pogovarjali smo se o zaupanju, o pogumu, take vrednote smo malo obravnavali, no, tako da, malo tazga, življenjske stvari se načinjali. Vreme je bilo zelo slabo, to nam je definitivno kar par načrtev prekrižal. Vzbili recimo nismo šli letos,
piknika tudi ni bilo. Imamo pa letos ogromno novih animatorjev, vsi so res pač super, res so super. Ampak je pa res, da nimajo še pač izkušenj to, tako da smo se na parih mestih lovili. Mogoče res ni bilo vse toliko na tem, mislim, ni bilo tako vse, kot je bilo recimo lani mogoče. Tako da je bilo malo improviziranja in vsake toliko, ampak v resnici vzdušje se mi zdi, da je bilo zelo sproščeno. Ne vem sicer zakaj, ampak vsak, ki je prišel, je tudi rekel, da se mi zdi, da letos je pa tako sproščeno. Sedem plesalk domače baletne šole Stevens se je to poletje odpravilo na svetovno prvenstvo na Portugalsko. Na prvenstvu so v konkurenci 40 držav Slovenijo zastopale Manca Torkar, Eva Lasič, Neža Mohar, Neža Knjific, Tinkara Bolta, Nika Ferjan in Lana Druškovič. Manca je svojim solo nastopom na koncu zasedla 6. mesto, Neža Knjific 8. mesto in Neža Mohar 12. mesto. V triju so Manca Torkar, Eva Lasič in Neža Mohar dosegle 18. mesto. Drugi trio v sestavi Lane Druškovič, Nike Ferjan in Tinkare Bolta pa je dosegel 15. mesto. Plesalke in njihova mentorica Nena Stevens so nad rezultati navdušene. Portugalska je združila v bistvu ene stvari, ki jih imam jaz res rada. Prijateljce, ki so bile tam, sploh imate, moja najboljša prijateljca je bila z mano. Balet, ki ga imam res rada in uživam v njem. Pa videla sem nove stvari, kar je meni ful lepo. Sploh Portugalska je zelo lepa s temi keramičnimi ploščicami po hišah in tem. Da, vse skupaj se je združilo v ena popolna celota. Verjetno bolj s tem, da sem sama pri sebi pomeni, da sem odlično odplesala, kakor pa, da dobim to prvo mesto in vem, da sem sesula vse ostale punce na nepravičen način. Tako da ja, jaz sem bolj tako bolj prijazna duša in bolj na to mislim, da sem bolj sama pri sebi zadovoljna, kakor drugi mislijo. No. Po lanskoletnem uspehu tedna angleščine v Mednu so se tri prostovoljne gasilke gasilskega društva Medno, ki so tudi oziroma ki to še bodo, profesorice, odločile, da tudi letos vaško življenje povežejo z globalnim in se hkrati še učijo in utrjujejo angleščino. Ker je projekt z vsakim letom bolj uspešen, smo se odločili, da tekom današnje oddaje predstavimo kar vse tri mlade nadobudne snovalke projekta, profesorico angleščine in pedagogike Katarino Čepič, profesorico razrednega pouka Sabino Kržišnik in študentko razrednega pouka Ano Skalar. Jaz sem pa Katarina Čepič in sem ena od treh organizatoric medanskih gasilk cvetic tedna angleščine. Sem učiteljica, potujem, zelo rada potujem, zelo se rada učim, rada plešem, rada imam umetnost, naravo. Kdaj sem začutila, da bila jaz učiteljica? V bistvu se je začelo tako, da že ko sem... Jaz sem teta, sem sedemkrat teta in sem že kot, ne vem, kot otrok sem svoje nečakinje pazila, takrat sem pač začela razvijati ta občutek, tako nekako domače mi je bilo biti z otroki. Potem sem začela inštruirati, v šoli sem bila ful pridna, ampak pa sem pa rekla, jaz pa učiteljica ne bom, nekako sem to, sem rekla, bom pravnica, zato ker sem preveč televizije gledala. In potem sem šla na pravo, ampak na pravo se pa nisem najdla, ker sem čutila, da se moram nekako, ne vem, ni bilo tistega prostora za izražanje pa to. In sem potem šla na par fakultet pogledat, sem šla pogledat na biologijo, sem šla pogledat, ne vem, na pravu sem bila nekaj časa. Potem sem pa prišla na filozofsko fakulteto, pa sem videla, evo, to so pa moji ljudje. Pa sem rekla, mene zelo zanima učenje, ker mi je zanimiva psihologija, ampak sem rada bi znala še nekaj učiti. Na gimnaziji, kjer sem bila, sem imela veliko jezikov, angleščina mi najbolj šla, tako da sem potem se za to kombinacijo odločila. V bistvu se ta projekt sklada z mojo nekako celotno vizijo učenja. To pomeni, da se ti učiš, ko si v odnosih, učiš se, ko dejansko učiš, ne vem, kjerkoli jezik ali pa kjerokoli snov. Povezuje se z mojim celotnim pogledom na učenje, ki ne bi bilo celostno, povezuje se mogoče tudi z mojo filozofijo, pa z dejstvi, da sem zelo veliko potovala. In
ne vem, živela sem kar nekaj časa v tujini in sem videla vrednost, ki jo ima to, da živiš na vasi in da imaš prijatelje, da imaš svoj pleme, no, če lahko rečem. Da imaš ljudi, ne vem, različnih starosti, s katerimi deliš, ki te sprejmejo, ki je vsak malo drugačen, vsak malo po svoje na dober način čuden. Nekako to tako, eno tako toplino sem čutila in potem iz tega je nekak ideja zrasla. Kaj pa, če bi mi to, koliko se imamo mi dober, ko smo tam ene cevi kot gasilke zvijali, koliko se imamo mi dober, kaj pa, če bi iz tega naredili eno poletno šolo. Pač vse tri gasilke smo pa učiteljce, a ne, in je bilo to, ok, to znamo. Kaj pa, če bi Vaško, a to sploh še znajo, kaj kakšne ne vem. Ne, ker smo nekako tudi povezani, vsaka od nas ima doma vrt, a ne, in nam je to blizu, a ne, vse tri nekako razmišljamo, pa grejo tele naše punce pol še v tujino študirati, nekako vse tri smo z glavo zelo tujini, zelo tujci, zelo ne zanima, ampak imamo pa tudi rade, ful imamo rade tam, kaj živimo, no. Ja, v bistvu brez gasilca sploh ne bi šlo, a ne, oni nam nudijo infrastrukturo, oni nam nudijo podporo, oni nam nudijo nasvet. Za nami stoji ena ekipa, ki pride, ne vem, servisirati od interneta do nasvetov v zvezi, ne vem, kako ali finančnih, ali takšnih, ali drugačnih, brez njih ne bi šlo. Čez 5 let se vidim z družino, da bi imela lastno družino, pa na tisti šoli, kjer trenutno delam, da bi se čim bolj izoblikovala kot plesni učitelj, pa kot učitelj jezika. 72 ur brez kompromisa je nora pustolovščina, na kateri se soočiš s totalno hudim izzivom in v svojem okolju povzročiš pozitivno družbeno revolucijo. To je slogan, s katerim k prijavi skupin vabijo pripravljalci projekta 72 ur. Mladi v svojem okolju prejmejo izziv, za katerega imajo 72 ur časa, da ga po svojih najboljših močeh rešijo in s tem napravijo nekaj dobrega. Gre vedno za družbeno koristne projekte. Smisel projekta je, da se opozori na neko perečo problematiko v lokalnem okolju, bolj ali manj perečo, ki se dotika tam prebivalcev in da se mladi vzpostavijo kot tisti akter, ki poveže nekaj skupin skupaj in tudi nekaj konkretnega v 3 dneh premakne naprej. Projekt izvira iz Nemčije, pri nas se je premierno odvil leta 2012, ko se je odzvalo več kot 20 skupin iz cele Slovenije. Izdelovali so otroška igrala, pomagali starejšim, otrokom s posebnimi potrebami, pri integraciji v družbo, prenavljali mladinske centre, opozarjali na problematiko uporabe nagrobnih sveč, opremljali stanovanja in še in še. Smo pa tukaj le na obrobju Ljubljane, eni družini pomagali opremiti stanovanje. To je bila 6-članska družina, 4 majhni otroci, nekak socialno ogrožena družina, tudi nizki prihodki in nekak niso mogli pridati, no, do nekatere opreme v stanovanju. Tukaj je bil pa saj zame največji izziv, kako brez sredstev prideti do opreme za stanovanje. Tako da smo mogli kar nekaj iznajdljivosti pokazati, predvsem, da smo se prav dali nekako glase na radio, da smo pogledali različne strani podarim.si in druge, kjer so ljudje ponujali, se prav neko ali zaston opremo ali pa za neka minimalna sredstva. Ne. In se prav prideti do teh ljudi, pripeljati opremo, pogledati, če sploh paše stanovanje in hkrati tudi komunicirati ves čas s to družino, ali se oni strinjajo s tem, ali imel všeč. Ne. Skupina, ki se prijavi za sodelovanje v 72 ur brez kompromisa do dneva začetka akcije, ne ve, kaj bo njena naloga. In prav v tem je čar, pravijo. V podajanju neznano, hkrati s pustolovščino pa skupina mladih, delovnih in predvsem optimističnih članov, ki želijo svet spremeniti na bolje, reši določen problem v svojem okolju. Mi pa v času po prijavi stopimo v kontakt s skupino, se pogovorimo o tem, koliko časa je skupina že formirana, kaj je skupina sposobna in na podlagi tega ocenimo, kakšna težavnost izziva je za njih primerna. Tako da izzivi so vedno taki, da jih skupina lahko reši, zahtevajo pa od skupine res tiste 3 dni veliko časa in pač da pokaže vse svoje talente, sposobnosti, ki jih skupina ima. Projekti so zastavljeni na izjemno različnih področjih, vse od socialnega, ekološkega, razvojnega, družabnega in interkulturnega področja. Mladi se lotijo dela točno tam, kjer je pomoč potrebna. Stvari spreminjajo na ulicah, v vaseh, v katerih živijo. Težave, ki so jih drugi porinili na rob, premaknejo v središče pozornosti. Ideja projekta je, da se vedno začne opozarjati na eno problematiko in da se na enem koncu začne in v teh 3 dneh recimo naredi prvi korak. V teh 72 urah bojo oni v bistvu šli na eno tako
kar dolgo potovanje, mogoče daljše od samo 3 dni, kjer bojo bili postavljeni pred resen izziv, mogli bojo prevzeti odgovornost, mogli bojo pokazati svoje talente in zelo verjetno bojo odkrili, da so sposobni precej več, kot si mogoče danes mislijo, da so rezultati boljši in v bistvu mogoče na nek način bojo videli tudi neko svoje mesto, ki ga v svetu in v družbi imajo in upam, da bojo na tem tudi gradili v prihodnosti. Zgraditi mostove, opraviti dobro delo, deliti veselje. Za vse to se bodo morali prostovoljci v 72 urah še marsičesa naučiti, pokazati dobro mero sposobnosti organizacije, sodelovanja, dogovarjanja in aktivnega delovanja. Ja, trenutno smo v fazi pripravljanja izzivov. Imamo še tudi odprte prijave, tako da se lahko še vedno skupine prijavijo. Bo pa, kaj več pa v bistvu ne smem povedati o samih izzivih, ker izzivi so presenečenje. Zato pri izzivu 72 ur tudi gre. Iščemo pa tudi posameznike, ki bi se radi prijavili in poskušamo formirati določene skupine, predvsem v večjih mestih, kot je Ljubljana, Maribor in tako naprej. Vseslovenski izziv bo potekal med 26. in 29. oktobrom. Trenutno je že prijavljenih 15 skupin, želijo pa si seveda čim širše aktivacije mladih. Mladi se pač morajo prijaviti, ker to nekaj izvirnega, ker mladi v 72 urah izvedejo projekt, ki ne koristi samo njim, ampak celotni skupnosti. To je nekaj, kar v bistvu morajo preizkusiti. Prijavijo se pa lahko na www.72ur.com, kjer je v bistvu celotna prijavnica. Vabljeni torej k aktivaciji brez kompromisa. Živjo. Živjo, jaz sem Sabina. Primož. Kaj pa ti delaš drugač? Rožice zalivam. Wow, sam, kaj pa to delaš? Ja, ker sem vrtnar. Res, kakšen pa je to poklic? To je pač vrtnar, je en tak lep poklic, v bistvu se malo ukvarjaš, pa sadiš, presajaš rožice, take rastline okrasne. Spomladi malo več poudarka na cvetlicah. Čez poletje se pač malo zelenjavo ubiramo, pa presajamo pa te zadeve. V mestnem času pa kakšne grmovnice, ki obrazujemo pa tako. Vrtnarstvo je lep poklic, saj si ves čas obdan z rožicami in prijetnimi vonjavami. Prednost tega dela je tudi delo v naravi. Tako da se mi zdi zelo en tak zanimiv poklic, pač če se nekdo zanima za to zadevo, ne, da ti nekdo usil to zadevo, mislim, da vrtnarstvo ni, no. Ker je tako. Moraš biti za to, ne? Moraš biti, no, v bistvu ti moraš biti všeča, ne. Lahko bi rekli, da je slabost tega dela vreme, izpostavljen si tako vročini kot dežju. Vendar Primož pravi, da se s časoma navadiš in tega sploh ne šteješ več za slabost. Ja, delovnik pač načeloma ne bi bil tam okoli 8 do 10 ur, ne, ampak vrtnarstvo je, tako smo že prej rekli, malo zelo sezonska zadeva lahko. Ne, in je običajno, tako ko je vreme, primerno pa sezona, ne, se to dela kar od jutra do večera lahko tudi. Ne. Če že v osnovni šoli čutiš ljubezen do rož, se na to upišeš v srednjo biotehniško šolo. Srednjo šolo postaneš vrtnar, če pa se upišeš naprej na program Plus 2, pa postaneš vrtnarski tehnik. Možnost dodatne nadgraditve znanja imaš z nadaljevanjem šolanja, kar ti prinese več izbire pri zaposlitvi. Lahko si vrtnar v vrtnarskem centru, lahko si vodja vrtnarije, svetovalec ali trgovski potnik, kjer vrtnarijam prodajaš izdelke. Mislim, vrtnarstvo je kar v Sloveniji dosti razširjeno, ker tudi pač ljudje dosti dajo na urejeno okolico. Zelo hočejo imeti tudi lepo urejene domove, pa naj si bo to čisto ena majhna pač gradica ali pa ena majhna zasaditev posode, ali pa pač nekje cela ureditev okolice hiše. Tudi firme, recimo, če je ko, ne, pač kakšne, da se ureja, ne, si tudi lahko kot mogoče na kakšnem večjem objektu, pa lahko pač ga skrbuješ, da čistaš rastline,
jih oblikuješ, obrazuješ. Kot je že v navadi, mi je za konec zaupal še izkušnjo, ki je ne bo nikoli pozabil. Ne vem, enkrat mi je bilo tukaj zelo zanimivo, ki je bilo tako pač, že od zunaj bilo, ne vem, 35 stopinj, tle še ene 10 stopinj dodatka, ne, po rastlinjakih, pak smo obirali takole zelenjavo, ne. Je bilo tako, no, zanimivo, recimo, že pred sami te vročini, a ne, se je pržgala še dodatno pet za ogrevanje. A ne. Naj še poudarim, da vrtnar ne vzgaja in ne skrbi samo za rože, ampak tudi za zelenjavo, odvisno od tega, zakaj se specializiraš. Jaz sem Sabina Kržišnik, v prostem času se največ ukvarjam trenutno z gasilstvom, pa s prvo pomočjo, z bolničarstvom, rada rišem, pojem, plešem, hodam v hribe, zadnje čase zelo rada hodam na Grmado po kliniko, to me res veseli plezati. Rada tudi pečem slaščice, doma to obožuje cela moja družina, pa vsi gasilci po mojem. Veliko časa preživljam z otroki, tudi prostovoljstvo namenam ogromen časa. Jaz sem zdaj diplomirala, učiteljica razrednega pouka. Zdaj grem naprej še magistersko delat, je že počasi v nastajanju. Tako da še magisterij iz razrednega pouka, pa veselo na delo. Jaz pa že od otroških let. Uživam v tem, da poučujem druge. Sem še sama nisem znala računati, pa sem zbrala vse sosednje otroke, brata in bratrance, sem vse posedla v kuhinjo na mizo, dala liste, jim napisala račune, ker še sama nisem vedela rešitve in potem to ocenjevala. To je bilo meni največje vesele. In sem delala kljukce, pa križce, pa nisem vedela je prava in narobe, ampak važno, da je bilo nekaj napisan. Veliko časa pa že preživljam z otroki, tudi z nečaki, nečakinjami in samo nekako ugotavljala, da otroci angleško zelo malo znajo in da je to jezik, ki je razširjen, ki ga vsi uporabljajo, ki je pomembno, da ga otroci znajo, ker je danes da je ta multikulturnost toliko poudarjena in to, da otrok zna angleško že v četrtem razredu, je samo velik plus. In smo se potem odločile, da kaj čemu božjega narediti, združimo se ženske punce, dekleta, ki se imamo rade in združimo to svojo ljubezen, hobije, vse skupaj. In naredimo nekaj, kar bo res wow. In je wow. In je wow. Jaz do nedavnega v bistvu nisem vedela, kaj gasilstvo meni pomeni, dokler nisem čisto slučajno upadla v PGD Medno in spoznala tam osebe, ki so mi spremenile življenje, mi dale nek nov sijaj noter in sem ugotovila, da so to res ljudi, ki jim lahko zaupam in so predstavljajo meni neko drugo družino. In ta energija, ki jo dobiš pri naših puncah, pa pri naših dekletih, tega ni nikjer. In tudi fantih. Ampak ta družba, PGD Medna, ki smo skupaj, ne zamenjam za nič na svetu. In to, da smo se najdle tri, ki imamo iste interese, iste hobije in smo skupaj naredile ta tečaj, same pohvale vredno. Nas poštujem vse tri, vem, koliko je bilo truda vloženega. Čez 5 let se jaz definitivno vidim v razredu. Kot učiteljico pri teh tam mečkenih otrocih, po vsej verjetnosti v povezovanju z angleščino. Še vedno se vidim kot aktivno gasilko. Yeah. Kot aktivno gasilko in še vedno kot del ekipe, Mamo, ki vodi teden angleščine v Mednem, definitivno. Ok, prigoda, ki mi bo najbolj ostalo v spominu. Mi imamo enega od naših gasilcev, ki je precej sladko snet, bom to se izrazila. In smo imele pripravljeno rolado za vse otroke in eno posebej rolado samo za njega. In še vedno smo vsi znani po tem, da imamo dve roladi, eno za Matejčka in eno za vse ostale. Ok, jaz odhajam na Nizozemsko v Bredo. V sodelovanju z njihovo univerzo gremo preizkusiti program o poučevanju angleščine skozi glasbo in dramo. Celoten angleški program in hočemo zdaj nekako pridobiti izkušnje, kako otroke na zabaven način, na sproščen, na povsem drugačen način naučiti angleščino. Ne? In nizozemski sistem je mehan bolj odprt do tega, kako poučujemo angleščino.
in bomo nekako potem poskusile, tudi moja magisterska naloga temelji na tem, kako uporabiti drugačna sredstva, da otrok dobi to, kar potrebuje. In to bomo dejansko potem, če bo vse po sreči, probali implicirati tudi v naš slovenski sistem. Se pravi, kako otroke skozi igro, petjem, plesom učiti dramatiko, učiti angleščino. Te dni v jedru dogaja. No, če sem čisto natančna, dogaja vse dni v letu, vendar je danes prav poseben večer, ko se bodo izmenjali prostovoljci v okviru mednarodnega projekta EVS, v katerem so nam delili svoje znanje. Pa poglejmo, kaj nam bodo povedali. EVS je kratica za Evropsko prostovoljno službo, v okviru katere lahko mladi od 18. do 30. leta prostovoljno delajo v mladinskem centru v tujini. Projekt je namenjen osebnostnem razvoju in večanju občutka solidarnosti. Projekt EVS je kar zahteven projekt. Predvsem, če ga želiš narediti tako, ko se zagre, če ga v bistvu razumeš v njegovo bistvo, da nekmo zelo zanimivo je iti v nekih teh mladih letih živeti v tujino, pride do medkulturnega učenja, do domotožja, pride do različnih predstav. Preteklo leto je Mladinski center Medvode gostil Francozinjo Margot in Španca Jorgea, ki sta v okviru IVS-a preživela eno leto v Medvodah in s tem izboljšala svojo angleščino. I think yes, because my expectation were to speak better English, so I think yes, I speak better English than at the beginning. Also, I was working for a graphic design in Jedro, so I think I earned quite a lot of experience in it. V času svojega bivanja tukaj je v okviru svojega osebnega projekta polepšala stopnišče jedra in mu vlila več mladosti. Svoj osebni projekt je pripravil tudi Španec Jorge. Yeah, I made a personal project. It's a short film recording in Medvode. The title is Medvode JTM. And it's about a couple of friends that they arrive in Medvode, so they just explore the city. Po Jorgejevem mnenju je eno leto ravno pravšnja doba za tako velik projekt prostovoljstva, kot je IVS. Vendar ima zaenkrat dovolj in o prostovoljstvu v prihodnosti ne razmišlja. Veliko let prostovoljstva ima za seboj Esi, nova prostovoljka, ki je prišla v Medvode v okviru prej omenjenega projekta. I have been here just a few days, maybe four or something. And what's your first impression about Slovenia? It's good impression. I feel already like a home. Medtem ko je Jorge pogrešal pravo poletje, se Španec Alejandro veseli našega spreminjajočega se vremena. All the Slovenian tradition and I think I will be very good here. Tako kot Esi ima tudi Tanit, tretja prostovoljka, nekaj izkušenj z področja prostovoljstva. I have some experience by myself and here I want to work for an organization. I want to create something for other people, not for myself only. Novi prostovoljci so prišli v Medvode, polni delovnega zagona, v želji po novih izkušnjah in novih prijateljstvih. Tega jim v Medvodah zagotovo ne bo manjkalo. Dobrodošli v najresnejši rubriki oddaje Jumbo, seveda mislim za proti. V tokratni izvedbi bomo premlevali poroka, da ali ne. Žiga, jaz sem totalno za poroko. Meni se zdi, če se imata dva rada, pa če res hočete biti skupaj cel življenje, je zelo lepo, da se vem, da je ful kliše, ampak da kronata to ljubezen še s poroko. Če pa nista sigurna, pa se mi pa zdi nekaj rešitev, da rečeš, ja, pa un list papirja mi ne pomeni nič, pa ne vem kaj. Ampak to se mi zdi samo nek vzgib, da kažete, da v bistvu nista sigurna v to, ali boste cel življenje skupaj ali ne. Tako da se mi zdi poroka res una potrditev nečesa lepega. Sej vem, da je kliše, ampak lej, res tako mi tam. No lej, Petra, koliko si rekla, tist list papirja, a ne? No, tist list papirja je zelo pomemben, zelo velik dela moraš zraniti, same stroške ti prinaša. Pa če se ima ta dva rada, pa da bi rada ukronala ti ljubezen, pa greta na bled gorle, pa pojesta kremšnito, pa rečeta, lej se bova tako večno skupaj. Pa ni treba, da te je neka ustanova prav, jaz sem pa zdaj uradno poročen, zdaj sta pa res zavedno skupaj. Pa še če prije slučajem do tega, da se enkrat nekaj skregata, pa da ima ne paše več skupaj biti, lahko zmeri vsa greta svojo pot brez nekih sodišč, pa spet papirjev. No, jaz mislim, da bi te izlet na upravno enoto
po ta papir prišel veliko ceneje kot izleti na Bled na Kremšnega. No, Ležika, mogoče, če nisi lih pristaš teh enih romantičnih zadev, da krunaš svojo ljubezen, vseeno, lej, če rad žuriraš, a ne, ker ti vem, da rad žuriraš, veš, koliko imaš ti enih žurk, kaj poroka? Minimalno dve. Imaš fantošno oziroma deklišno in pol imaš še po celom dnevu, ko se poročiš, imaš še ohce. To je pa tako žurka tvojega življenja. Vsaj vse, kar do zdaj poznam, so rekli, to je pa najboljša žurka. Vem, tako da, zakaj bi to zamudil? To se čist strinjam s tabo, ampak vseeno, zakaj moraš spet tiste papirje noter, matičarje, občinarje, ne vem, karkoli drugega še, da si uradno poročen in večno boš skupaj spet. Zakaj ne narediš pol žurke pa rečeš, lej, odločila so se, da bova za večno skupaj in evo, fešta, plačam, častim, gostilno, so familijo skup, vse veš, ohce. Po glavnem, lej, jaz tako mislim, če se imate radi, pa če se mislite poročiti, dejte se, ampak dejte se iz pravih razlogov. Sam tako bo statistika malo boljša, kot je zdaj. Ti, Petra, koliko cajta se mi dože poznava? Ja. Zdaj pa že kar nekaj. Pa mi še kar ni spojala, da imam čevel odvezan. Joj, mra. Jaz živjo, jaz sem pa Ana Skalar. Najmlajša od nas treh, študiram razredni pouk, zdaj bom šla v tretji letnik z oktobrom, oziroma že septembrom, ker grem prej še na eno izmenjavo in začnemo malo prej, tako kot bi bila spet v osnovni pa v srednji šoli. Drugač pa, jaz bi se opisala kot osebo mnogih hobijev, včasih celo prevečih in mi nikoli ne uspe narediti čisto vsega, kar si želim. Drugač pa res, sem gasilka, ja, ful imam rada otroke, tako da se že veselim svojega bodočega poklica. Rada berem, rada gledam zabavne serije, rada hodam na sprehode, v hribe, se družim s prijatelji, tako da mi ni dolg čas. In ja, si znam kar za poln dan in popestri življenje. V bistvu jaz sem imela ful težav, da sem se odločila, kam bi se opisala, ker me je zanimalo, res veliko stvari me je zanimalo in jaz sem celo srednjo šolo mislila, da bom jaz čist neki X končala. Tako da pa v bistvu v četrtem letniku, pa ker je bilo treba se nekam upisati, sem se jaz rekla, jaz sem vedno hotla biti učitelja, že ker sem bila mehna in pol to je bilo tako znamenje, da jaz moram poslušati svojo željo iz otroštva, ker sem se vedno risala kot učiteljica taka stroga v visokih petkah. Sam, da zdaj pol sem toliko zrasla, no, da pa tudi niso udobne, če si učitelj. Ampak ja, no, in potem sem se opisala in sem si rekla, to bo to in ker sem začela o tem resno razmišljati, sem gočila, da ja, da sem se prav odločila, ker sem ful nihala med angleščino pa razrednim pukom, da bi bila učiteljca. In potem, ker sem zvedela, da tako obstaja opcija, da se pač učim angleščino, tudi tako, da jo bom lahko potem jaz sama poučevala, sem si rekla, lej, bingo. Jaz v bistvu učim angleščino, pač ko pomagam ljudem, ki jih poznam že predvsej časa, tako več let in potem, ko smo prišli nekako na to idejo, sem si jaz rekla, ja, pa to je ful dober, to res ljudje rabijo, ker, tako kot je Sabina rekla, res preveč je zadnje čase. To je splošno znanje, ja. Tako kot voziti avto. Ful je preveč ljudi, še posebej otrok, ki ne znajo pač dober angleški in angleščina je zelo pomembno v današnjem času. Potem sem si rekla, evo, bom pač res, res rada učim in to bo zame ful dobre izkušnje in preden sploh začnem tako zares, zares poučevati, si malo dobim takole prakse. Odprtost pa to, da res sprejmeš vse, zaradi tega, ker pač pri nas smo gasilci v naši skupini tako res smo ena taka open family, open doors for everybody. Ne? In pač kdorkoli lahko pride in vse sprejmemo in pri vsakmu najdemo vsaj nekaj dobrega, tako da nam je všeč. Tako ni da nikakšen ne bi bil. In sem se rekla, to je res pomemben, da kad si ti učitelj, da sprejmeš otroke takšne, kot so, ker so kakšni res naporni, ampak pač da ugotoviš, da imajo oni tudi ene take mehne biserčke v sebi. Tako da jaz bi v bistvu bolj to družabno plat izpostavila. Vse, kar se naučiš iz odnosov v gasilcih, kako pa to uporabiš v odnosih z otroki. Čez 5 let upam, da bom že učiteljica. Doštudirala bom zihar že. Tako da, ja,
Jaz nek bom malo hodila okrog po svetu, učila angleščino, poučevala tako otroke. V bistvu nimam še čisto točno začrtane poti. I'll go with the flow in bom videla, kje bom, ampak definitivno bom delala nekaj s poučevanjem, nekaj z otroki, pa magisterska bo v mojem žrebu. Ja, letošnji teden si bomo po moje vsi najbolj zapomnili po torkovem kosilu. Smo naredili en tak piknik in bilo je res, res veliko ljudi. Pač naši gosti so bili ameriška družina in je prišla cela družina, pa že nas je bilo veliko in pol. Smo mi res, res veliko krompirja skuhali. Ja, sosedi iz vasi, ki so nam ful peciva tudi pripravili in tudi so pol sami bili povabljeni na ta piknik. Tako res ogromno število ljudi je bilo. V glavnem, res je bila ena ogromna masa ljudi. In potem je bilo treba, pač imeli smo krompir, pečen krompir na žaru in je naša Katka. A tebe lahko omenim. Ja. Naša Katka je malo preveč solila krompir, ampak so otroci zelo dobro sprejeli, res, res dobro tako. So pač rekli, preveč je tlan, ampak bomo pojedli, z malo mučeniškimi izrazi in obrazih. Ampak, no pač ja, zapomnila si ga bom po pretirano tlanem krompirju, definitivno. Erasmus izmenjava, zdaj grem prvi semester tretjega letnika na Švedsko, v Umeå. Približno tako se izgovori. Mi smo še naštudirali švedskih črk in glasov. Je malo severneje od Stockholma, precej severneje od Stockholma. In v bistvu grem po nove izkušnje, po novo znanje, spoznavati nove ljudi, čim več tujcev, bom lahko full couchsurfala, pol, ko bom se odločila potovati po celi Evropi. In tako, pač najdeti sebe, tako, malo po izkušnje. Plus, Švedska oziroma cela Skandinavija je znana po res dobrem šolstvu. In jaz upam, da bom res veliko odnesla od tega, da bom dobila kakšne nove ideje, ki jih bom pa lahko v Slovenijo prinesla, uporabila mogoče v svojem razredu, mogoče na tednu angleščine. Tudi ta vidik v bistvu me zelo zanima, njihovo šolstvo, da bi ga res dobro spoznala. Ob tej priliki bi se pa res najlepš zahvalila vsem, ki ste nam pomagali. Vsem gasilcem, vsem sovaščanom, ki ste pomagali s svojimi prevedelki, z mlečnimi izdelki, s peko, peciva, sendviči, vsem domačim, ves krompir, ki sem ga imela čast jaz preveč solit. pa zahvalili bi se tudi zelo lepo Boštjanu Muratu, ki nam je uredil, ki nam je sofinanciral zavarovanje. Odličnemu dizajnistu Roku Hudobivniku, ki je oblikoval našo internetno stran. Uh-huh. Res imamo lepo internetno stran, logo, vsi prečekirati. Vsi logo, prečekirati. Logo, ki si ga boste zapomnili. Zavedno. Zavedno. Sabina, še ti. Še komu smo še hvaležne? Mogoče hvala vsem domačim, ker niste zgubljali živcev z nami, ko smo bile mi neprespane in slabe volje in malo cranky. Pa vsem staršem, ki ste zaupali naše otroke. Ja, ja. Svoje otroke. Še enkrat to reč. A ja, svoje otroke. Še otroke. Ne, enkrat vse povej. To pa da rezate, ne? Okej. Okay. Mislim, nekaj pa. Pač mogoče, ja, kakšna vaja, ja. Pa vsem gostom. Vsem gostom, vsem gostom, kar začnemo. Ameriški družini, ki je prišla in je imela res lepo prezentacijo o slovensko-ameriških razlikah, kako vidijo Slovenijo. Potem novinarki Jani Debeljak, ki je prišla nekaj povedati, kako nastopati pred kamero. Potem vsem, ki so kar tako spontano prišli in pomagali pri projektu. Brez njih, od nobenega, če ne bi bilo njih, bi kakšne roke, ki je zmanjkale in ne bi šlo. Ne? Ja. Tako da to res ful hvala vsem. Ja, vsem gostom, vsem staršem, vsem gasilcem, vsem vaščan, ne, moji mami še. Ja, to je pa treba. To je pa treba. She's the chef. She's the chef. Radi vas mamo. Tako da imamo en zaključek. Tokrat bomo rubriko Music Box namenili mladim narodno-zabavnim ansamblom, ki so dobili priložnost, da se širši javnosti predstavijo na letošnjem festivalu Kranjske klobase v Sori.
To so ansambli, ki prihajajo na slovensko narodno sceno, narodno zabavno sceno, in je prav, da taki ansambli dobijo tudi na en takmole festivalu, kot je Kranjske klobase, ali pa mogoče kje druge v Sloveniji, da jih ljudje vidijo. Med temi ljudmi se sigurno marek zdo pokaže, ki bi rad za kakšen rojsen dan ali pa poroko ali pa podobno tak ansambl imel, in to je sigurno idealna prilika za te ansamble. Na festivalu je nastopilo 7 mladih zasedb. In zakaj so se odločili prav za to zvrst glasbe in ne za rock and roll ali pop, morda kaj drugega? Pa v bistvu to nam je bilo že nekako položeno v zibelko. No. Starši so tudi nekako tako za svoj hobi igrali. Ta glasba je v bistvu pri nas doma, no, tako da, pa še naša je, lepa je, in zakaj ne bi peljali tradicije naprej? Zato, ker nam je že od otroštva bila, naš starata je igral v ansamblu in pol je bila tako skozi doma ta glasba in nam je še zelo všeč. Glasbeni program je povezoval in pripravil Aljaž Oberkrajner, ki je pomagal že mnogim ansamblom na njihovi glasbeni poti. Promoviramo jih preko radijskih in televizijskih sprejemnikov. Tisti ansambl, ki izda res zelo dobro skladbo, je promo potem čim bolj spromovirati pa to pa in jih pa tudi na take prireditve, da se pokažejo še drugim in da še drugi začutijo tisto njihovo glasbo in njihovo zvrst ter kvaliteto. To vrstni dogodki so izredno dobrodošli in seveda dobro obiskani, zato se jih ansambli radi udeležujejo. Podbujam, no, take zadeve in upam, da bo tega če dalje več. Vse konc koncev ta muzika mislim, da ne bo izumrla. Mladih ansamblov je če dalje več in prav je, no, da se ta tradicija res pelje naprej. Smo pa veseli, no, mi smo vsakega nastopa veseli in v bistvu ne delamo nekih razlik. Pač nastop kot nastop, od vsakega potegnemo tisto maksimalno, kar se da. V zadnjih nekaj letih je narodno zabavna glasba postala izredno popularna zvrst med mladimi. Kako to, smo povprašali zvezde narodno zabavne scene Modrijane. Glasba je postala res popularna in tako, da včasih je bil mogoče rock, kaj druga, recimo, ne, pri na, govorim pri nas, ne. In zdaj mladi se pač za to odločijo, ker je to in, to je frajersko, ne vem, daš na Facebook, evo, spot narediš, evo, da vidi tvoji prijatelji, tvoji sošolci, ne vem, 20.000 ogledov. In se mi zdi, to je po mojem privlačno pri njih, ne. Recimo, mi še nismo tega bili toliko deležni, ne, mi smo še bili tak. Zelo ni bilo fajn, no, ko si, če si bil narodnjak, ne. Ampak rok recimo, ne, ko je igral harmoniko, naš rok. So se smejali iz njega, recimo v srednji šoli, to so se vsi smejali, tudi harmoniko, da, ampak on se ni sekiral. Mi dva smo šla celo, smo mi na začetku, ne, smo šla v diskoteko v Narodni noši, z nalašč. Z nalašč smo šla. Taka diskoteka je bila taka na, bolj na kmetih. Smo šli špila, mi smo takrat v Narodni noši noter. Smo čudno gledali, ampak ni važno. Veliki pok slovenske goveje glasbe bo po napovednih organizatorjev in udeležencev verjetno trajal še kar dolgo. Jaz mislim, da je prav tako, da je narodna zabavna glasba, ki je neka poanta, mislim, neka odskočna deska za te ljudi, ki se radi ukvarjajo z narodno zabavno glasbo, in mislim, da bo glede na take ansamble, kot so Modrijani, tudi do mladih narodno zabavnih zased prišlo do tega, da v glavnem, nastal je nek bum in mislim, da bo ta bum še rastel. Jaz to gledam zelo dobro in tudi mislim, da bo v bodoče ta glasba zaživela še naprej. Zlasti, kukor vidim, tudi po veselicah zelo imajo radi Slaka, Avsenika, Miheliča in mislim, da to ne bo problem za v prihodnje. Kaj pa svetujejo mladim glasbenikom že uveljavljeni ustvarjalci? Svetujemo eno stvar, da ostanejo dokaj so, pa nič ne gledajo drugih preveč. Lahko, recimo, pogledajo kakor na soselico, pa tak, ampak najboljše je kar izhajati iz sebe, kar oni sami čutijo, kaj si oni predstavljajo, ker se mi zdi, da ko izhaja iz sebe, boš nekaj naredil, ne. Takoj, ko začneš, že sami smo videli, smo kak CD naredili, smo hoteli biti po vzoru nekoga, ne, je tisti CD kar pozabljen, ni, ne, ampak ti poskusi tudi morajo biti, ne, tudi slabo mora biti, da je nekoč dobro, ne, teda, ja. Svetoval bi, da so to, kar so in igrajo in uživajo v tem. Predvsem so to vrstne prireditve pomembne za promocijo mladih glasbenikov. Pomembno pa je tudi dejstvo, da se na ta način promovira tudi naša domača slovenska glasba.
Lep pozdrav v novi sezoni Džumbusa in s tem tudi seveda rubriki, ki jo imate najrajš, to je seveda rubrika o praktičnih nasvetih. Tokrat z nami medvoški Bill Gates, Luka Ilinčič, ki nam bo pokazal, kako se sestavi računalnik Živjo. Deva kar najprej povedati, kaj imava tukaj pred sabo na mizi. No, torej pred sabo imava vse dele, ki so potrebni, da se stavlja nek osnovni računalnik. Torej, prvi del, matična plošča. Vse elemente povežemo med sabo na matični plošči. Naslednji del, zelo pomemben, procesor oziroma možgani našega računalnika. Hladilnik za procesor, ker se procesor seveda zelo greje, ga moramo hladiti in zato poskrbi hladilnik. Potem naprej imamo optično enoto, zato da lahko preberemo kakšen CD ali pa DVD. Kablov je, da povežemo procesor, oziroma ne procesor, optično enoto z matično ploščo. Napajalnik, ki poskrbi to, da vsem elementom privedemo pravilno električno napetost. Trdi disk oziroma spomin računalnika in pa še eno razširitveno kartico za priklop telefonskega kabla na računalnik. Ok, zdaj pa nam bodo se kar lotva stvari. Prvi korak sestavi računalnika je kakšen? Prvi korak je, da namestimo procesor na matično ploščo. Torej, to naredimo tako, da seveda najprej na matični plošči odpremo tole podnožje. Tako. No, in zdaj moramo paziti, da imata procesor in matična plošča enako podnožje. Ne? In v tem primeru seveda ga imata. In potem pazimo, kako procesor obrnemo. Ja. Pri tem nam pa pomagajo znake. Tukaj imamo tak zlat trikotniček na procesorju in pa tudi na podnožju je tak mečkan trikotniček. No, in zdaj boš ti to lepo gor dal. Ja, vidimo. Če bo pasen. Evo ga. Evo ga, direkt paše. Ne? No, in zdaj bomo ta podnožje zaprli, s čemer bomo procesor trajno pritrdili na matično ploščo. Tako. Evo, štima, zdeva, drži, torej super. Naslednja stvar, za katero bomo poskrbeli, je to, da se procesor, ki sva preomenila, se procesor zelo greje, bova poskrbela za to, da se procesor ne bo grel. Zato bova uporabila hladilnik, to je dost osnoven model, ki ga bova pritrdila na procesor. Oziroma, kaj pa tole balo, ta tekočina? No, ta bela tekočina je pa tako imenovana toplotna oziroma termalna pasta in poskrbi za boljši prenos toplote med procesorjem in hladilnikom, torej da se bolj hladi. No, in zdaj, da nam bo hladilnik držal na matični plošči, imava takle križ tukaj, vidiš takole, in to pride na zadnjo stran matične plošče, se pravi, poravnamo lukne, takole, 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 evo, in zadeva lepo sede, potem matično ploščo spet obrneva tako, kot je treba, takole, evo, in pritrdiva hladilnik. Tukaj morava spet paziti, da ga obrneva prav, ne, zato ker ker ni kvadraten, se pravi, lukne niso čist glih, ne, takole. Evo, in potem šraufen cigarjen, tole prišraufava, to bom pa prepustil tebi. No, pa probajmo. Fast forward. Kaj je zdaj, naslednji korak? No, torej, da bo ta zadeva popolnoma zaključena, morava seveda tale ventilator pritrditi še s kablovjem, torej, da se bo vrtel, da ga bo matična plošča uravnavala in to je čisto preprosto, narejeno tako, da v bistvu ne moramo narediti narobe, torej samo poravnamo in pritisnemo dol. In zdaj je hladilnik dokončno pričvrščen in povezan na matično ploščo. Nadaljujeva s pritrditvijo teh elementov, torej reče se jim RAM, to je trenutni spomin za računalnik. In to je v bistvu zelo preprosto, spet je tako narejen, da v bistvu ne moramo narediti narobe, se pravi, ga položimo gor, ga poravnamo in samo pritisnemo dol. Tako, zdaj, enega bom na mestu jaz, enega boš na mestu ti, evo. No, pa dajmo. Tako. Ni v redu. Takole. Evo, uspelo mi je. Super. Evo, RAM je pričrščen, procesor je pričrščen. Nadaljujeva z glavnim spominom računalnika, tako imenovanim trdim diskom oziroma angleško HDD, hard disk drive. In to pa poveževa oziroma priklopiva s takim kablom. Ja. Se pravi, to je že starejši kabel, že starejši trdi disk. In zopet je zadeva zelo preprosta, torej imamo veliko priključkov in kabel, ki paše direktno na te priključke.
samo priklopimo. Jo. Sedaj pa ti priklopi na matično in sicer s tem. Pa še samo v eno luknjo, ne v tole. Vse drugače mi to z luknjem kar gre, ampak po računalniku sem pa mrzano. Evo. Evo. Vsaj ni res, pa je uspelo. Evo, super. Torej, trdi disk je pritrjen in pripravljen na uporabo. Zdaj, ker želiva imeti še CD enoto oziroma DVD enoto, iz katere bova namestila operacijski sistem, bova to zopet priklopila na enak način, vidiš enak konektor, tukaj imamo še en konektor Frey in kar izvoli priklopati. Evo, priklopljeno je. Super. No, zdaj podatkovni del je priklopljen. Sedaj pa moram poskrbeti za napajanje najne CD enote, trdega diska in pa matične plošče. In to bova naredila z napajalnikom. Taka le škatla, to je vse v bistvu že zopet narejen tako kot prej, da zelo težko kaj naredimo narobe. In kakor vidiš, imava več različnih konektorjev in samo en paše na vsako zadevo. Zdaj, največji konektor je definitivno ta in to je glavno napajanje matične plošče. Zdaj pa priklop to. Zopet. Ta pa gre kaj. Ne, ta pa gre sem. No, vse to sem mislil. Evo, ta je uspel. Super. En gre ta. Ta gre na trdi disk. Še en konektor je, ki ga potrebujeva za napajati matično ploščo in sicer tale. Ja. To sicer ni za direktno napajati matično ploščo, ampak je za napajati procesor. In se priklopi tukaj le zadej. Ja. Vidiš, imamo takole in zopet je tako narejen, da ne moramo narobe narest, se pravi, da samo noter damo. In se zaskoč in zadeva je pritrjena. Sledi priklop napajanja za tole našo CD enoto in pa za naš trdi disk, zato pa so teli konektori in to boš pa ti priklop. Tukaj zadej imava spet priklop, na tej strani. Evo. Evo in pa še tega na trdi disk. Tega. Tega na trdi disk, tukaj spodaj, imava zopet enak način. Koga moraš obrniti. No. Tako. Naš računalnik je zdaj priklopljen in zadeva bi mogla sama po sebi, takole kot je, bi mogla zadeva delovati. Zdaj, po želji lahko dodamo razne razširitvene kartice, ta je na primer zato, da lahko direktno priklopimo telefonski priključek in ne potrebujemo kabelskega modema, se pravi, da spremenimo telefonski signal v internetni. In to pa v bistvu čist preprosta, zopet pritrditev, imava samo eno luknjo oziroma na tej matični dve, v kateri paše, tako da kar izvoli jo najdeti, tole zeleno, ja. Evo. Evo. In to je to. In s tem je najin računalnik dokončan. Zdaj po želji se lahko dodaja kasneje še več diskov, več CD enot, več razširitvenih kartic, ampak osnovna zadeva takale kot je končana in tako in funkcionira. Je super, ne? Jaz sem se danes neverjetno veliko naučil, tako da najlepša hvala, ne? Ja, ni za kaj. Se vidimo naslednji mesec spet v rubriki Praktični nasvet. Politike je potrebno menjati redno kakor plenice in iz istih razlogov. Kako to misliš? Ko si pa zdaj to povedal? Mislim, ja, to je zdaj se navezuje zato, ko je volitve 5. oktobra, ne? Kako ne veste tega? Pišu, kaj veš, to je pa to, ko se ne vključujem. Ben ga ne zanima več to. Volitve, lokalne volitve. Jaz ne vem, če šla voliti. Aha, apatičnost mladih. Lej, zato pa je, kot je. Zato, ko se Ben ne vključujem, Ben ga več to ne zanima. Pa pa sam šimfate, koliko je vse slab. Pišu, kaj. Pejte vol. Tako je. Žiga ta za župana. Živka 39. Džumbus, stranka.